Torej, pozdravljeni. Ministrstvo smo mi sicer pozvali na predajo sklepov skupščin, a se, kakor je to že ustaljena praksa, pri odločanju o pomembnih energetsko-podnebnih dokumentih, to želijo narediti za zaprtimi vrati, stran od oči javnosti. Mi bomo vse napovedali, kar smo želeli povedati ministrstvu. Torej, Mladi za podnebno pravičnost smo skupina ljubljanskih aktivistov, aktivist, študentov, študentk in dijakov, dijakin, ki ne želimo naslavljati podnebne spremembe predvsem iz vidika že obstoječih neenakosti in podnebne pravičnosti. V tem kontekstu prepoznavamo energetiko kot izjemno pomemben podsistem, ki ima velik vpliv, velike posledice na vse nas. Zato želimo energetiko demokratizirati in odločanje razširiti na celotno družbo. Tako smo, ko je Ministrstvo za infrastrukturo v javno obravnavo predložilo predlog energetskega koncepta Slovenije, krovnega energetsko-podnebnega dokumenta za razvoj slovenske energetike do 2050, v sredini decembra organizirali 5 skupščin mladih o podnebni prihodnosti na 3 fakultetah in 2 gimnazijah. Namen skupščin je bil osveščanje, razpravljanje, opolnomočenje in aktiviranje mladih in ostalih ranljivih skupin proti škodljivim vladnim politikam. Mi smo na skupščinah smo najprej izvedli predstavitev energetskega koncepta Slovenije. Za predstavitev tega smo pozvali tudi Ministrstvo za infrastrukturo, ki pa se na to ni odzvalo, zato smo predstavitev naredili sami. Na to pa smo odprli prostor za razpravo. Na podlagi te razprave smo potem demokratično sprejeli sklepe, ki bomo danes predali Ministrstvu za infrastrukturo. Ti sklepi so zahteve mladih in drugih ranljivih skupin po bolj emancipatornem in progresivnem energetskem konceptu Slovenije. Mladi od vlade in ministrstva zahtevamo, da jih vključijo v energetski koncept Slovenije in vse nadaljne dokumente, ki bodo oblikovali našo podnebno prihodnost. Mi pa se zavezujemo, da jih bomo ob tem ves čas pozorno spremljali. Pozdrav še z moje strani. Predstavila vam bom najmanjši skupni imenovalec vseh sklepov, ki smo jih izglasovali na 5 skupščinah konec decembra. Strinjali smo se, da prvič, ostro zavračamo ozko osredotočenost predloga energetskega koncepta Slovenije zgolj na privatno lastnino in tržne rešitve, ter od vlade zahtevamo, da pripravijo strategijo za vzpostavitev energetskih objektov v skupnosti lasti. Drugič, zavračamo izpustitev problema delavk in delavcev v energetiki in od vlade zahtevamo, da v prihajajočem energetskem konceptu Slovenije predvidi obvezujoč plan pravične tranzicije za vse delavce, delavke, njihove družine in skupnosti, ki bodo prizadete zaradi prehoda v nizkooglično družbo. Tretjič, zavračamo prezrtje vloge lokalnih skupnosti pri umeščanju energetskih objektov v prostor ter zahtevamo, da se pripravi zakonodaja, ki bo določala obveznost spoštovanja reprezentativnega mnenja lokalnih skupnosti pri umeščanju objektov v prostor. Zavračamo v predlogu X predstavljeno časovnico, cilje za leto 2050 in hitrost oziroma počasnost zniževanja toplogrednih plinov, ter zahtevamo takošnje izvajanje ukrepov za redukcijo toplogrednih plinov s ciljem dosega neto ničoglične družbe leta 2050. Petič, zavračamo v dokumentu prevladujoč pogled več vrednosti energetike nad naravo, ne glede na naravne vrednote, in zahtevamo, da odločevalci na demokratičen, vključujoč in znanstveno podprt način pripravijo obvezujoč dokument, ki bo določil lokacije, na katerih je gradnja energetskih objektov prepovedana. In šestič, na področju transporta zavračamo ozko osredotočenost energetskega koncepta Slovenije zgolj na osebna vozila in zahtevamo, da odločevalci pripravijo strategijo za pospešeno širjenje dostopnega, zanesljivega in nizkoogličnega javnega prometa.